Maribor. In tako se je žal zaključila pot v Ligi prvakov za naše pubece. Po vratni tekmi v Trondheimu je bil prav tako boljši Rosenborg, čeprav se je začelo povsem drugače. Denimo po tej priložnosti Rudija Požega Vanceša v 12. minuti. Maribor je vse skozi napadal, imel priložnosti, vendar tudi domačini niso bili brez. V 18. minuti se je tako izkazal Kenan Pirić. Ko je že kazalo, da bo v polčasu ostalo nič proti nič, pa je udaril Rudi Požeg Vancaš. Po lepi akciji in podaji Villerja je zadel v polno. Hansen je bil brez moči, gol upanja o polčasu. Mislim, da je bil fantastičen prvi polčas, imeli smo kar, ne vem, veliko priložnosti. Nismo jih nažalost izkoristili, bilo je samo 1-0. Sam sem imel še ene dve šanse, eno mi je brano, eno sem mogoče preveč oklebal, ampak ja, nismo izkoristili teh svojih priložnosti, pol priložnosti in ne vem, po moje bi bilo lažje, če bi zadeli še vsaj enkrat prvi polčas in to je nogomet. Na drugem polčasu pa so nogometaši Rosenborga izkoristili morda preveliko željo naših pubecev in dosegli kar 3 gole. Najprej Söderlund in nato dvakrat Konradsen. Na koncu se je skupnim izidom 6-2 v play-off za Ligo prvakov zasluženo uvrstil v Rosenborg. Celotna slika druge tekme bistveno boljša kljub porazu, bistveno boljša, ko smo bili hrabri, ko smo vedeli, da moramo bistveno več pritiska delati in se trošiti in smo iskali ta gol, vendar nas je najverjetneje zaradi te prve tekme malce potem tudi zmanjkala. Nasprotnik pokazal kvaliteto, neverjetni so, ko niso bili veliko pred našimi vrati, pa dobiš 3 zadetke, mi pa ogromno prometa, priložnosti in nekih zaključkov, tako da jaz gledam pozitivno na to tekmo. Ja, čudno je reči, dobiš 3 gole, vendar je to jasno z nekimi popravki, bi bila to prava podoba. No, naše junake pa čaka play-off za Ligo Evropa. Bo to popolnoma drugačen tim, kot je bil ta. Te so izredno direktni, tam bo pa držanje žoge, tam bo pa tehnične kvalitete bistveno več, tako da mogoče bomo imeli malo več prostora za izpeljati kako kontro. Je pa to sigurno en zelo, zelo kvaliteten nasprotnik, to kaže vsa ta leta, veliko kapitala in polno nekih tujcev kvalitetnih, tako da jih bomo pogledali, se dobro pripravili in to danes je za popravki, kot sem rekel, tisto, kar rabimo proti njim.